zaslyši zvuk sirén, sínek akkor spadbad en. Žel gasilski pozdrvi, sedmih trenih odbrzi, ker samo gasi vsak požar in se vosmo blešči. Dan na dan to pač splitoni, samo se pogasi. Gasilec samo. Ognjemet za mojco. Gasilni aparat imam, prva pomoč imam. Prežvečena palica? Hej, tega pa ni na mojem seznamu. Haha, tvoja je, niper. Želiš, da ti jo vržem? Evo, prijatelj, prinesi jo. Torej, kje sem ostal? Maska? Imam. Dve vrvi? Ta palica je kot bumerang, bolj kot jo mečem, hitreje pride nazaj. V redu, Mojca, kar poskusi. Ampak, zakaj bi jaz morala prva? Torej praviš, da si ne upaš? Seveda si, samo malce nevarno je videti. Daj no, Mojca, mislil sem, da si pogumna punca. Se sam. Potem pa dokaži. Tebi nimam kaj dokazovati, Nate Spirc. Svetilne rakete, 1, 2, 3, 4, 5 imam. Oh, nikoli ne bom končal. Halo? Ja, vse je v redu z niperjem, Breda. Nisem vedel, da bo tako utrujajoče skrbeti zanj. Vse, kar si želi, je, da mu mečem palico. Ne, ni problema. Adio. V redu, kje sem ostal? A ja, sej res rakete. 1, 2, 3, 4, 4... 4? Hej, to pa ne drži. Samo nekaj manjših popravkov. Oči! Ja, ljubica. Če ne želiš narediti nekaj, kar drugi mislijo, da je super, to pomeni, da ti nisi super? Mojca, to, da si super, ni odvisno od tega, kaj drugi pravijo. Gre za to, da ti veš, kaj je prav. No, kateri je najbolj super oči na svetu? Au! Se greš igrat, Mojca. Zakaj? Da me boš spet dražil? Ah, sej ne razumeš šale. Daj no. Aha, vidva kar pojdita in se zabavajta. Ho, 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 ho. 1, 2, 3, 4. Pa kje je ta raketa? Prepričan sem, da jih je bilo 5. Živjo, Tomaš, si pripravljena spust ob vrvi? Kaj? Ne, manjšo težavo imam, Poluna. Izgubil sem eno od raket. Res? Želiš, da ti jo pomagam poiskati? Ne, tu nekje mora biti. Ti kar pojdi. Dobiva se na vrhu pečine. V redu? No, če si prepričan? Seveda sem prepričan. Kmalu se vidiva, Tomaš. Ja, adio. Dobro, jaz sem na vrsti. Zapri oči in štej do 100. 1, 2, 12... Hej, to je goljufanje. Prav štej. 19, 27, 43, 42, 47, 55, 69, 70, 100. Našel sem te, Mojca, se sploh ne trudiš. Nec, poglej tole, mislim, da je raketa. What? To je super. Če si v nevarnosti, ali se izgubiš, ali karkoli, jo lahko sprožiš in ona švigne v zrak, tako da te lahko rešijo. Kje si jo pa našla? Tukaj je ležala, na travi. Zakon, sproživa jo. Kaj? Švig, imela bova svoj pravi ognjemet. Si prepričan, da je to dobra ideja? Ne, to je super ideja. A mogoče bi jo morala dati gasilcu samu. To pa ne bi bilo zabavno. Pridi, ravno pravi kraj poznam, kjer jo bova sprožila. Daj no, Tomaš, kot hodiš? Mislim, da bom začela brez njega. Verjetno bo kmalu tu. To je odličen kraj, da jo sproživa, kaj ne? Verjetno res ni nikogar tu.
Samo jaz, ti in raketa. Si prepričan, da ni nevarno? Mojca, govoriš kot moja mama. Kako nevarna naj bi bila, se je vendar za reševanje ljudi? Verjetno res. Kaj? O ne! Vrv se je verjetno zataknila. Obtičala sem. Ostani mirna, Polona. Samo Tomaža moraš poklicati, to je vse. V redu, Polona. Videti je, da boš morala poklicati glasneje. Na pomoč! Na pomoč! Naj mi kdo pomaga! Samo na gum moram pritisniti, to je vse. Dajmo, Mojca, sproži jo. Ne. Ne upaš. Bojiš se. Ne, da si ne upam sprožiti raketenec. Pač pa je nočem. In prav nič me ne briga, če misliš, da nisem super. Na pomoč! Poslušaj, nekdo kriči. Na pomoč! Na pomoč! Obtičala sem! Od pečine prihaja. Pridi! Na pomoč! Na pomoč, tukaj sem! Polona je! Hvala Bogu, da sta tukaj. Obtičala sem. Nekdo bo moral po pomoč. Počakaj malo. Kaj imaš v roki? Svetilna raketa je. Kaj? S tem se ne bi smela igrati. Našla sva jo. Hotela sva jo dati gasilcu Samu. Pridna, ampak zdaj potrebujem ravno to. Mojca, mi jo lahko vržeš. Jaz? V redu. Odličen met, Mojca. Wow! Plešoči bumerang, kje vendar je ta raketa? S pečine je prišla. Najboljše, da pokličem gasilca sama. Ho, nujen primer. Raketa s pečine. Tomaž je opazil svetilno raketo, samo nekdo je v nevarnosti na pečini. Tomaž vaju bo čakal tam s helikopterjem. Hvala Bogu, Tomaž je tu. Samo je tudi tukaj. Polono gre, obtičala je na pečini, pomagati ji morata. Ne skrbi, Mojca, rešili jo bomo. Tomaž, spusti dvojni varnostni pas. Odidil sem, takoj ga bom vril, spustil sem mislju. V redu, Tomaž, dvigni me. Počasi. Odlično, bravo, Samo. Še sreča, da si našla to raketo, Mojca. In pohvalno, da je nisi sprožila. Čestitam, Mojca. Prava junakinja si. Takoj sem ji rekel, da je ne smeva sprožiti. Nikakor. Na vse zadnje, to ni ognjemet, kaj ne? Še vedno ne razumem, kako je ta raketa prišla na polje. Ja, to je prava uganka, kaj ne? Tu je odgovor na tvojo uganko, Tomaž. Niper očitno obožuje petarde. Prevod Manica Posega, glasovi Nataša Horvatič, Pela Šavc, Andraš Rus, Juri Beložnik, Dušan Stojanovič. Režija Dušan Stojanovič, pel je Božidar A. Kolerič, sinhronizacija podjetje Sabo po naročilu Minimax. Ker Samo gasi vsak požar in se bo spobleši, dan na dan to pač svito mi. Samo vse pogasi.